Koliko bo znašel račun za elektriko? Odvisno od dobavitelja. Han vas je prej predstavljal kot največjega strokovnjaka delež na okrog. Ne samo Sloveniji. Odvisno, kje živite. Če živite v bloku, vas bo stal, ne vem, med 50 in 60 evrov na mesec. Nič radikalno višjega, kot ste navajeni, od kadarkoli, zadnjih 10 let. Kar pomeni, prva naloga, ki smo jo prevzeli nase, je, da poskrbimo, da ljudem ne bo hudega z vidika energentov. To je prva naloga. In ta del je zdaj opravljen. A bomo varčevali z energijo? Prav je, da varčujemo. A bomo imeli redukcije, kot v socializmu, ali kaj? Prav je, da varčujemo in prav je, da je varčevanje prostovoljno. Zakaj? Zaradi tega, ker dejansko smo uvozno odvisni. Ne samo na plinu in nafti, smo žal tudi na elektriki. A ni to čudno, gospa Fajon, da nas zdaj kapitalizem nasili v socializem? V redukcije, varčevanje. Zdaj, rekli se bo temu varčevanje. Včas smo rekli temu redukcija elektrike. Jaz bi drugače obrnila. Ja, prav je, da varčujemo, ampak prav je, da pa razmišljamo o tem, kako bomo šli pa obnovljive vire energije, kako zagotavlja druge vire energije. Tako kot je bilo prej krasna priložnost, lahko za nek razvojni preboj gospodarstva, zakaj ne za razvojni preboj obnovljivih virov energije, sončnih elektrarn. Vse to je lahko zdaj priložnost, da se bistveno bolj usredotočimo. Ja. Je pa še bolj čudno to, ne, gospod Mesec, da cena elektrike se draži, mi imamo pa tež. Zakaj se tako draži, če imamo mi tež? Jaz bi to vašo formulo prej obrnil. Kapitalizem nasili v ekosocializem. Ne? Zeleni New Deal, ki prej obstajal kot neka obljuba, nek program, je zdaj postal nuja. In jaz to pozdravljam. Jaz mislim, da je skrajni čas, da Evropa prekine svojo odvisnost od nafte in plina in začnemo graditi kapacitete obnovljivih virov, da bomo energetsko neodvisni. Ja, ampak gledajte, gospod premier, vendarle, postavili smo tež, ne? Gospod Fajon, tež smo postavili, ne? Zato, da bi bili varni energetsko. Postavili smo nek, zato, da bi bili varni. Ja, že davno, ja. Ampak tam smo Savo, ne, smo dobesedno pozidali, zato da bi bili varni z elektriko. In kljub temu, zakaj se sploh drži elektrika, če imamo mi toliko svoje elektrike? To je eden od mitov, da smo mi samo preskrbni. Žal nismo, zaradi tega, ker poraba narašča. Tudi zaradi gospodarskega razvoja in potrošnje ljudi. Nam manjka med 15% in 20% vse električne porabe vsako leto in to moramo uvoziti. In žal, v sedanjem režimu evropskega trga, je cena uvoza tista, ki ti določa ceno prodaje. Žal je tako. In to je nekaj, kar je popolnoma nesmiselne, od tem trenutku ne treba reformirati. Zavajo isto vprašanje, a bi, glede na to, da vidite, kaj se dogaja z energijo, da nam primanjkuje energije, a bi tež zaprla? Zdaj v tej novi luči, v tem novem kontekstu. Mi pripravljamo zagotov en izhod iz premogovnike, iz Teša. Mi smo se v koalicijski pogodbi zavezali, zdaj pa bo potreben razmislek, tako kot se v Nemčiji dogaja, da bo treba dalj. V koalicijski pogodbi se zavezali tudi, da boste odpravili. Absolutno, ko gremo v zapiranje premogovnika, moramo zagotoviti sanacijo Šaleške doline in zagotoviti tudi ten normalen prehod za ljudi, da bodo tam živeli. In imeti seveda zadosti svoje energije. Gospod Mesec, bi zaprli Teš? Ja, koalicijska pogodba je jasna. Teš bomo zaprli do leta 2030. Ta vlada namerava oddelati vsaj dva mandata, torej lahko rečem, ta vlada bo zaprla Teš.